Menil je, da bo vroča kopel v kraljevi banji pomagala Tomažu. Zivijo! Malo te bova očistila. Imel je prav. Hej! A kje pa sem? Kako velika kat! A sem v nebesih? Ne. V moji banji si. Imam nekaj zate. Moja račka! Kralj Jurij je vse priznal. Prosil ga je, naj mu odpusti. Tomaž je malo premislil in mu odpustil. Kralj Jurij se je zelo razveselil, saj je lepo, če ti odpustijo. Tudi Tomaž in Ludvik, ki je moral početi stvari, ki so bile napačne, sta se bolje počutila, ker je bilo kralju žal. To je bil res vesel, vesel dan. Kralj Jurij, česa ste se naučili? Česa sem se naučil? Povedal vam bom. Naučil sem se... Če si sebičen, je slabo. Poskusil sem, pa sploh ni šlo. Me misel je obšla, da pot je prava ta. Pa ni bila. Reči hočete bila, pa ni bila. Zdaj dobro vem, to je grdo. Zato ti kar povem, na te raje mislil bom. Naj se okrog razve, zgodbo lepo to. Postal grd bo svet, ki bi lahko res bil ličen. Če si si bičen, sebičen, o, oh, je slabo. Poskusil sem, poskusil, pa sem ni šlo. A me misel je obšla. Da pot je prava ta, pa ni bila, je prava ta. Pa ni bila, bla, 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 reče se bila. Ni bila, bla, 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 ni bila, bla, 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 ni bila, ni bila, bila. Oh, to je bilo pa res ne.